Nisem si mislil, da bom toliko nazaj snemal. Ampak tele meglice so res lepe. Tukaj pa res divje. Seveda, ko pa sonce posije, je takoj vroče. Zdaj malo razgledamo. Živijo! Vidite, spet da je tema, spet ena nečloveška ura. Smo v Tamarju in gremo na Jalovec. Z mano so še Lea, Tamara pa Dejan. Dejan pa Tamara zdajle proti slapu Črne vode zavila, pa na Vršič in v Tamar. Tako da potem se tam dobimo, z Leo pa pičiva na Jalovec. Tako da, pejte zraven. Evo pa sta šla Tamara pa Dejan po svoje, midva pa naprej. So prišla ven z gozdička, je pa tudi čas za prvo slačenje. Ampak tale megla pa naredi svoje vzdušje. Zdaj tole turo na Jalovec bova združila prijetno s koristnim. V bistvu grem gor, zato ker je treba narediti eno ugledno turo, ker ne bi bile neki jeklenice poškodovane iz Jalovca dol proti Kotovemu sedlu. Tam se bo spuščala, tako da se bo sprotoma še nekaj fotografij naredil, pa malo pogledali, kaj je bilo za popraviti. Tako kar rečem, spotoma pa še Jalovec osvojijo. Zdaj se pa že počasi bližava tlele razpotju, kjer bova za dol gre, bo z desne prišla iz Kotovega sedla, zdaj gor bo šla pa kar naravnost gor po telih meliščih. Ja, še to, če v hribih vidite jeklenico strgano ali pa pač pot poškodovano, nasploh kakšno fotko naredite, pa pol to na PZS pošljite. Na njihovi spletni strani imate prav poseben e-mail, kjer lahko poročate o poškodovanih planinskih poteh. Tako da je precej lažji nam marketistom, da ni treba takole na ugledne akcije hoditi, pa sam poslikati, ampak da je lahko ekipca gor, pa stvar zdrihta. Nisem si mislil, da bom toliko nazaj snemal. Ampak tele meglice so res lepe. No, pa so prispela do razpotja. Da malo bližji stopam. Evo, desno se gre čez Kotovo sedlo. Tukaj gor gre pot. Midva gre pa tukaj naravnost proti Jalovški škrbini. In tam pol na Jalovec. Tukaj se pa tudi najna krožna pot začne, ker bo tukaj čez Kotovo sedlo dol prišla. V kraljestvu Gamsa. Po telem strmem melišču so pa palice ful priporočljive. Zelo prav pridejo. Po takih strmih poteh je tudi ful dobro, če prvo še malo bolj ekonomično hoditi, da se ne zaganjaš, jaz temu pravim, ko svina obuče, pa greš na silo gor, ko
ti zelo hitro zmanjka, ne, te moči, ampak da probaš gor lepo en zmeren tempo, pa ne preveč eksplozivno z nogam odrivati, ker pa ti pesek polzi pod nogama, ne. Pa mogoče oporo iskati na večjih kamnih, ki so stabilni, ne. Stopaš na kamen, ti sigurno ne bo spodrsnil. In s tem boš ful več energije prišparil, ne. In pač lažje šel gor. Vzhodna pobočja se že kopajo v sončku. Tole pa še proti vrhu Jalovca. Temu levo pa verjetno kakšen mesec zmanjkal, da bi počakal tudi do naslednje sezone. Jaz sem se malo oblekel, ker zelo grdo piha, pa da izpotoma sem si dal čelado tudi gor, ker tam ne bo malo vstopilo v steno. Bi pa mogoče, če bi šla zdaj še enkrat, prvič grem po tem melišču gor, dol sem šel že dvakrat, ampak če bi šla zdaj še enkrat, bi pa mogoče raje šel kar mimo bivaka, se pa tukaj malo spustil dol, ker tule pot je res zoprno tule gor hoditi, ker je ful strmo, pa pod nogam se ti skozi podira, no. Zelo zoprno melišče tule. Tukajle po mojem, da je lansko leto tukajle en hudournik dol priletel in je veliko tistega, kar je bilo prej malo bolj trdo odnesel in vse polzi pod nogami. Da moramo pa tule nekje spet čez prečati, tamle nekje v skale čez. Samo moral še najdeti kje. Ja, res bi bilo verjetno bolj pametno, da bi šla tamle mimo bivaka, pa sem le prečila, ampak tako kot sem rekel, prvič sem šel tle gor in vidim, da verjetno nikoli več. Bi pa verjetno zgubila ene 100 metrov višincev, no, če bi šla mimo bivaka, ampak bi bilo vsem boljše. Tako da, zdaj pa sem le naprej. Tukaj pa res divje. Zdaj tukaj smo spet na razpotju, tlele gor ravno se greš čez Ozebnik, to je zimski pristop. Mi da bo pa tlele prečila, pa tam nekje v skala naprej. Pa če pogledamo še navzdol. Ja, tale je tlele, tole je pa Slemenova špica, s tem sta šla pa Dejan pa Tamara, pa naprej proti Vršiču, pa proti Trenti. Da se malo vzdiha. Ja. Drugač, Lea, saj drugač tisti, ki ste redni gledalci, ste spoznali že, ko smo šli na Sleme. Stol. Pa Stol smo šli tudi, Januarja na Stol, ja. Pa na Sleme. Na Sleme. Pa še sine je šel zraven, ne. Tako. Greva naprej. Prav neverjetno, ko je pa tle voda lanskrat naredila, je to pa, da ne bomo mogli en prehod tle najdeti čez. Pa pol kaj le naprej. Tukaj ima zdaj prve kline. Tukaj pa sicer označba, da je pot tudi tale zaprta, ampak sem včeraj dame naklical, ki tlele oskrbuje, ne to pot, ker to imajo čez Ratovčani, pa da Rateče, pa mi je rekel, da pot
da bi on lahko ene popoldnev zrihtal, če mu bi dali to pot po oskrbo. Tako da je rekel, da ni neke panike in saj rekel, da bo vsem tle češla. Tole so prvi klini, oziroma zdaj že drugi. Pol gre tlele gor naprej, pol so pa klinice spet levo, pa gor klini, skobe in naprej. Tole zdaj verjetno del tega, zaradi česar je pot zaprta. Dva klina so tle utrgana. Tukaj je zimsko dogajanje zelo pestro. Tole danes je že Kotovo sedlo. Sva se pa že kar povzpela iz Melišča. Zdaj so že nekje na 2100 metrov kaj takega. Zdaj še 500 metrov do vrha. Takole še po eni 2 jeklenicah pridemo pa pol ven z prvega tega zahtevanega dela. In zdaj se bomo pa združili s potjo iz Vršiča čez Jalovško Škrbino, pa še naprej čez Škrbino. Ko se meglice podijo. Lej, gre pa super. Prav, zelo si želela na Jalovcu, oziroma si želi. In je zdaj pol leta je trenirala, pa na plezanje hodila, pa kondicijo nabirala, tako da res je to lepo. Človek pripravo, ne, pa gre uživati pol, ne trpeti preveč. Ja, zdaj prihaja pa bolj na južna pobočja. Sicer škoda, kaj megla. Sem mislil, da je kaj sonca. Da ne bo kaj sonče grel, pa zgleda na nič. Bo sam še bolj pihal. To so ti razgledi. Tole je pa sigurno ostank Rapalske meje, ker tukaj gor je tudi šla razvodnica, je tlele, se pravi, na najni desni v Savo teče, na najni levi teče v Sočo. Tle dol bi se zdajle videla, drugače dolina zadnja Trenta. Prav škoda, da tale meglica tlele ovira pogled, ampak vse se bo zluftalo, oziroma zbistrilo tole. Zdajle malo se spustiva, pol se nam pa z leve priključi pot iz Vršiča, pol gremo pa desno proti Škrbini. Evo ga, razpotje. Jalovc gor, koliko še? Še 2 urce pa pol, super. Leja se tam nekje med skalami še potika. Aha, evo, zdajle se pa že vidi proti zadnji Trenti. In pa gor. Drugače je bil naš plan v štartu, da gre Tamara tudi zraven na Jalovc. Ampak, ker je čez poletje skozi sam delala, pa na čuhrive hodila, se je pa odločila, da greste zdaj na eno lažjo varianto. Boste tudi pol na koncu, ko se dobimo v Tamara v Trenti, boste povedali, kako je bilo njima. Pa smo najprej rekli, da bi šli zadnje Trente gor, kaj je najlažja. No, pol pa, ker je do te spremembe prišel, le je rekel, da v dobri formi. Smo rekli, da gremo pa pol tlele, pa krožno je stele čez tole, kar gremo gor, še nisem šel, čez Škrbino, pa še dol, pa se naredi prijetno skoristni in še tam poslika in to je to, tako da malo veste ozadje.
Pa na teli poti in uno spodaj, ki so šla, in tale čez škrbino, kar precej klinov. Markiran tlele ni prav, ne vem kva, markacije so zelo stare, no. Ampak dobro, da lahko telim klinom slediš levo desno, se jih lepo vidi. Midva imamo malo zasluženega počitka, ne? Tako je. Teli klini kar zmatrajo, ko je treba trening za stegna pa za rit delati, ko se skozi dviguješ gor. Ampak super napredujemo. Dva gamsa. Zdaj so po mojem že na tem delu, kjer bo prišla malo višji na pot, ne vem, kako se že reče, ampak nad Ozebnikom gor, no. Ko pride pol tudi z leve pot z zavetišča pod Špičkom. Taki megli pa že dolgo nisem bil v hribi. Ker ponoči je taka megla v dolinu stane. Ampak danes je bila napoved lepa, pa tudi zjutraj je lepo kazalo, ne. Tudi mi da imamo še kar upanje, da na vrh da bo zunaj. Tudi gledal sem kamere na Krederci, Triglav pa Krederca so čist v sončku, ne. Da, upajmo. Pa verjamemo. Tukaj je napis, razbral sem, da je pot zaprta, ne. Tako da sva tukaj zdaj Ozebnik dol. Tule bo pa kmalu tudi tamle gor, kjer se poti združita. Evo, jaz sem pa na sedlu nad Ozebnikom. Celo nekaj se vidi gor. Gleda, da bo spet tako, da proti Gorenjski bo megla, ke proti Bovcu so pa nekaj videli. Tukaj, no, pridem pa na razpotje. Hiter, da posnamem, ko se je odprl. Je pa tukaj pod Ozebnikom na tej strani, ki gremo proti razpotju, dol se gre, če bi šli pod zavetišču pod Špičkom, ne. Mi gremo pa tlele gor. In tamle gor bo tudi razpotje, oziroma tam se nam bo pot pridružila. Tako, kot sem rekel, prav iz gorenjske strani so naslonjeni oblaki gor, na primorski strani pa bo pa razgled. Upamo, da vsaj tako ostane. Seveda, ko pa sonce posije, pa tako je vroče. Tukaj je kar tak lep pogled dol. Pa tlele je še en tak, mogoče za kakšnega malo zoprn del, ampak glede na to, kaj se danes že skozi dala, ne bo to za naju nič, no. Mislim, nič posebnega. Tukaj pa zdajle proti grebenu gor splezava, pa še greben malo desno, pa smo na vrh. Še imamo poplezavanja, tlele gor. Evo ga pa prvi pogled, Loško Koritnico dol. Ni prav briljantno, brez megle. Kaj pa to? Ja, to je pa Jalovec. Ja, pa Mangart. Tako, kot smo že rekli, tle dol je Loška Koritnica. Od tukaj dol sem zadnjič štartal, ko sem šel na Mangart. Si lahko pogledate ta video, bom dal v opis videa. Sem pa tudi v Loški Koritnici štartal, pa lansko let. Sem šel pa tukaj gor, pa kjele na sedlo, pa na zavetišče pod Špičkom. Tam smo prespali. So prišli še fantje, še ostala družba iz Trente, pa tle gor. Potem sem šel pa dol čez Kotovo sedlo. Tale gor se pa že vrh vidi. Ma še 15 minut, 20 mogoče. Le je malo previdna.
kar je čist prav. Še pogled navzdol. Proti Trenti. Je dober pogled, kar divje. Tukaj smo pa zdaj na razpotju, kjer bo pol zavila proti Tamarju, oziroma no, kaj je, proti Kotomu sedlo. Tukaj pa res še 5 minut, še manj. Evo ga, dobrodošli na Jalovcu. Živam. Ja, vidite pa glisam Mangart. Tole je Loška Koritnica, kako sem rekel tam dol. Ej, Kanin. To je pa to. Ja, le, tudi prihaja. Evo ga, še najn selfie z vrha. Malo piha tle gor, tako da bo kar dolžna. Tamar, ne Tamar. Na gotovo se bo še prej. Ajde, pičimo. Po telih policah je malo zoprn dol list, ampak se gre. Med potjo smo srečali pa, oziroma sva srečala Uršo pa Matica. Matic tudi spremlja kanal, pa ne je ustavil. Kaj boš povedal? Prepoznal Petra. Prepoznal, ja. Fejmiča. Ja. Prvič na Jalovcu. Super. Všeč nam je zaenkrat, idemo zelo. Ja. Veš kaj je super, ko bo še treba, zato ker razgledano avto imela. Ja, še pa po drugi poti. Ja, tako da. Sta pa tudi iz Planice štartala, tako kot mi, in gresta tudi po isti dol. Ja. Ja. No, To to je to, ja. Srečno. Kaj še reči, nič. Srečno. Srečno. Hvala. Ja. Prvi odsek je Klinic za dol, ampak za dol jih je zelo malo. Tole pa pogled planincev, ki se še uspenjajo, čeprav tle se spuščajo zdaj. Zdaj prav ne vem, je tole, kar ima na Randamenu posnet, ali še kaj drugega. Teli grapi, ki sem zdaj, ta prvič, ko sem šla z Lukatom gor na Mangart, na Jalovc, je bil tle še sneg. In za gor grede sem jaz šel čez, je bila varianta, za nazaj grede so pa videla, da je luknja. Tukaj spod je bila prav, tukaj, ki je markirana pot, je bila luknja, skozi pihana in sva šla pa za nazaj grede, sva šla skozi tunelček skozi. Spet se je malo sonček pokazal, tako da je malo bolj toplo. Drugače pa kar mraz. Evo ga, tole pa gleda še ta drug del, ki je še en klin utrgal. Tukale. Le pod njo je Loška Koritnica, tamle se pa Bavšica malo vidi. Pa tale greben tukaj naprej je Loški greben, ampak danes se ga ne bomo nagledali. Evo, še Miloša sem v Jagu, on tudi spremlja kanal. Ja, Pa si tudi javil, da bo nekaj povedal. in zdaj sem tukaj na Jalovcu z legendo. Sem ga spoznal, čeprav je danes pobrit. Ja,
On se uredil. Hvala. Pa srečno, ne? Noč enako, no. Ja. Na poti gor je pa res pestro. Polno ljudi. Bolgari, Avstrijci, Slovenci. Evo, midva so preborbala. Mislim, da je tam še en odsek Jeklenic. Posta pa že proti Kotovemu sedlu. Zdaj malo razgledamo. Če se ne motim, če ta zadnji odsek Jeklenice. Še tjale gor. Pa smo pa že tam, kjer se lahko čelado sname. Malo sem se prenaglo, imamo še par odsekov Jeklenic, sem pozabil na tole. Tukaj je spet en plin utrgan. Sem ga poslikal. Evo, pa sva iz zelo zahtevnega dela poti prišla na enostavno pot, oziroma lahko. Spet bomo imela luštne razglede. Zdaj pa že skoraj na Kotovem sedlu. Tukaj levo se gre tudi dol v Loško Koritnico, desno pa proti Tamarju. Drugače mi pa kapa danes ful toplo je. Če rabim kakšno lepo kapo pa toplo, v naravo.si se kapa dobi. Zdaj sem pa, evo ga, da še to pokažem. Evo, Loška Koritnica, do Mangarta še 5 ur. Ampak 5 ur se mi zdi kar hiter odtle. Gremo dole, ne, naprej. Nazadnje sem bil tlele na Kotovem sedlu 2 meseca nazaj, ko smo pri temole balvanu montirali eno tablo. Eno spominsko tablo izpred 70 let smo jo dali obnoviti in jo nazaj naštimali. To sem še hotel reči, prej so bila pa tlele gor, sva se na to sedlo uspela, pa pol proti Škrbini. Zdaj bom šla pa tlele dol, levo, mimo bivaka. Pa gremo še enkrat bivak pogledati. Živa. Evo ga. Super. Tak majhen za 5 oseb. Ima pa polet pogosto goste. Ko je pa jala od zunaj, da se ga vidite, pa od tukaj eden od lepših pogledov na njega. Res fantastično. Bom pobrskal, če imam kakšen posnetek, pa ga delim. Tako otroci tam pred fermo. Ni še noben ubit. Midva zaključujeva na en krog. Zdaj nas čaka pa samo še spust do Tamarja. Se poslavlja od tegale, pa gremo v gozd. Začel pa kar malo tako pihati, da to mi napoveduje kakšno nevihtico. Pred zaključkom smo skočili pa še izvir Soče pogled, sicer je čist suh, ampak jezerček je ziher noter. Wow, to pa še nisem videl.
Tu globok ni vode. Noro je. Daj, mogoče pa dol splezem. Does it get as high as where you were standing? Je. Yeah, it was very dry. Kam se bomo pa postavili, kaj hočeš imeti za ozadje? Smreke? Šotore? In akcija. Kako ste štirje, če sta samo dva hodila? Ja, dva sta šla na eno drugo turo. V glavnem bo najprej midva z Leo malo povedala, ker sva šla te glavno turo na kralja. Kako ti je bil kralj? Všeč? Ja, bilo mi je všeč, ampak bilo je težko. Je bil kar velik izziv. Kar težek, 2000 je to. Dost plezanja po tej turi. Sploh dol? Sploh dol, ja. Sem imela kar paniko, tako da hvala, Peter. Mi je kar orang pomagal. Čeprav realno je vzpon ful težji, kot spusta, ne? Ampak... Pri meni kontra. Ja, malo imela pol zdol, imela malo velike oči, ki se dol ložko koritnico ful globoko vidno, ampak ja, super si šla. Ja. Pa mička na začetku melišče mi je nagajalo. Tam v melišču so ful moči izgubila, pa se pa to v bistvu čez celo turo pol poznano. Tako da, kot sem rekel, če bi šel še enkrat, bi šel raj gor min bivaka, pa se pol tam dol spustil, ampak ne, tako sem se odločil. Drugač pa je bilo top. Meni je bilo top. Se zelo dobro zdaj lepo čutim. Drugič še pogled na gorenjsko stran, pa bo sploh še dobro. Ja, še razgled ramo, ja. Tako da, super, ja, res, luštna tura, ful je šla dobro. Tudi časovno, kljub temu, da so šla lepo počas, pa to so časovno, so bila hitrejka poprečno, tako da, vsa čast, bravo. Ja, hvala lepa. Čestitke. Ja. Tako, kot sem pa že rekel, sta šla pa ostale dva člana ekipe iz Krškega, sta šla pa čez Slemenovo špico, pa na Vršič, pa pol sta šla do Zapotoških slapov. Ja, skoraj tam do zavetišča pod Špičkom, pa dol. Pa je bilo dol, je bilo ta suhi potok, čist suh. Smo se mogli iti nekam okopati in smo šla do teh Zapotoških slapov, tam je bilo tudi bolj bogo z vodo. Ampak zelo lepo, tako da priporočam. Dolina pa čist neč obiskana, ta zadnja trenta, res. Mi sploh ni bilo jasno, da je tako prazno. Zelo lepo, ampak relativno dolga tura. Tako ene Jurja 200 višinco, kar dolga. V minus. Ja. V minus je še malo več, ne? Ja, še malo več dol, še malo več dol. Ja, ful, tura je res lepa, to sem jaz tudi že enkrat prehodil. Sončna. Ja, pa razgledam je ful lepe. Ful sta lepe fotke naredila Jalovca zjutraj. Ja, to je bilo pa fenomenalno, res. Zjutraj noro. In ponce. Je bil psijan, res. Lep, tako res. mogočen. Ja, itek da je mogočen, če so šla midva gor. Bom ti doslal. Ja, drugače pa zdaj smo pa v kempu Triglav, prespimo tle. Sem kar presenečen, samo 14 € je nočitev, se kar splača. Pridite raj, kaj na Hrvaško, ne hoditi, ko vas kradejo, pridite raj sem, ne. Je veliko bolj lušten. Soča ful čista. Ja. Tukaj je, no. Ste se ukopala? To je to. Ste že šla se kopati? Ne, v Sočo ne. Zdaj je prehladno že. Jutri gremo pod kakšen slab. To je to. Super smo se imeli, ful dober. Pejte v naravo, radi se imejte, uživajte. Pa to je to, ne. Mi se pa kmalu vidimo. Čau. Ja, čau. Čau.